Ja, danes je šlo super, v bistvu hotel sem videl spredje, na koncu pa napast, zato je v bistvu uspelo. Ja, do konca sezone pa še imam naslednji teden 800 metrov pa štafeto na U20 pokalu. Polo mislim, da še imam samo šolske tekme, tako v bistvu naslednji teden je to zadnja resna tekma. Kako pa bi ocenili letošnjo sezono? Ste izpolnili cilje? Ja, letošnja sezona je res bila super. Mislim, res nisem pričakal tako dobre sezone. V bistvu osebni rekord sem popravil za več kot 6 sekund. Pa državni rekord tudi od Žana Rudolfa. Ofem je bil tudi zelo uspešen, tako da res letošnjo sezono se res ne morem pritožati. To je res super motivacija za dalje. Kateri nastop po letošnji sezoni se boste pa najbolj zapomnili? Ja, v bistvu je bilo kar dosti lepih trenutkov v to sezono. Definitivno je bil poseben trenutek, ko sem državni rekord odtekel od Žana Rudolfa in pa definitivno Ofem v domače Mariboru. Je bilo res super izkušnje. Kakšni so pa cilji in želje za naslednjo sezono? Ja, vsako leto je torej, da bi se čim bolj izboljšal, da bi popravljal osebne rekorde. Nimam še zdaj točno ciljev. Sigurno pa en dan naslednje leto svetovno za U20, tako da verjetno bo to moja največja tekma naslednje leto.